Dan D, ura še 6, jaz moram malo prej pojesti, danes je malo drugač. Bom eno, samo eno banano, pa en dukat fit spil. A potem bomo po moje še kakšno kavico, pa kakšen Red Bull. Evo, to je to, ful je hladno, mraz je v bistvu, se vidi, da smo malo višji. Nič, zdaj pa počakamo, da še ostali pridemo, pa da se akcija začne. Evo, da smo se pa že vsi zbudili. Dobro jutro. Pa še sonce, sonček se je že pokazal. Da počas. Kaj je dober? Toplo, spečeno. Frank, dobro jutro. Dobro jutro. A si pripravljen? Ne. A je Milka ali ja? Ja. Jo. Na glavo. Evo, mi smo na štartu. Navijači, množica. Pa mimo grede smo še en kolo dobil. Ja, ja. Evo, kdo je prišel? Poni! Zmagovalec! Kdo je prišel? Vse uradno! Borba bo! Do konca! Sva se prijatelja na progi, tega ni. Če ga povozam, ga povozam. Gaz do konca! Drži! Evo! Paparazzi! Hvala Timo. Super. Bravo, bravo, dobro ti gre. Skor ga že imaš, Timo, taj. Še malo. Demo. Stisni! To!
kaj peti po peti. Skup sta! Nemo! Ajde, aplauz! Ajde, aplauz, da se vrnemo prvaka! Ajde! Ajde, še malo, ajde! To, Timotej, še malo, grizi, državni prvak. To, čist malo. Timotej, Bečan, mašina za zmage, na vrh Vršiča, v dobri 40 minuta. Tako se zdi za enkrat, po mojih štoparci. Dobrodan! Dobrodan! Kako je šlo? Odlično! Poglejte našega Anžeta, goni poni, to je to, Anže! Bravo, Anže! Bravo! Preko zadnje srpetine na vrh Vršiča, to je to, goni poni! Ajde, poni! To! To! Ajde, daj ga! Evo ju, navijača. Pregrizla. Ja. Kaj je poni? Prva liga. Rekord, a ne? Plis, Timotej me ujel na 8,5 km. Pomo pa nisem mogel veseli, tako da konc koncov. Perfektna borba, perfekten dan. Kaj ćeš božga? Kaj še imaš navijače svoje? Pa, ne, še prijatelj. Eno smo navijače. Ni tak. Pa bomo pa naročil še enega. Zdaj pa še tole. A je tako, Frank? Točno tako. Frank ful prav, da bo šel noter. Boja. Da vidimo tole. Korajžno. Ledena. A ta kamera je za pod vodo? Je. A res? Je. Timoteja boš rato zele. Bom, ja. Evo, to je to. Edko, Frank. Ja. Ilija spi. Upamo, da bo malo dlje. Frank bo tudi. Jesse tudi. Pa bomo šli še na kakšen sladoled in dan bo hit okoli, tako da uspelje, pa se vidimo naslednjič.